Lepo pozdravljene, cenjene gledalke in cenjeni gledalci in dobrodošli na predavanjih, na katerih vam v okviru digitalnega inovacijskega stičišča Slovenije na jedrnat in praktičen način predstavljamo temeljne informacije z področja regulative digitalnega okolja, prava intelektualne lastnine, oglaševalskega prava in širšega področja prava informacijske družbe. Moje ime je Jaka Repanšek in s področji digitalne regulative, o katerih bo tekla beseda na naših predavanjih, se ukvarjam že več kot 2 desetletji. Spoznali bomo temeljna znanja širokega področja digitalne regulative, pri čemer poseben poudarek namenjamo aktualnim predpisom, ki jih Evropska unija sprejema v okviru tako imenovanega Evropskega digitalnega desetletja. Prihodnost vseh nas temelji na digitalnih kompetencah. In sestavni del digitalnih znanj je tudi poznavanje temeljnih predpisov, ki oblikujejo, usmerjajo, regulirajo in okvirjajo naš skupni digitalni prostor. V njegovem središču pa je osveščen posameznik, ki pozna vsaj temeljna pravila digitalnega komuniciranja in poslovanja, pri tem pa se dobro zaveda svojih temeljnih pravic in obveznosti. Dobrodošli na naslednjem predavanju, na katerem se bomo posvetili vprašanjem intelektualne lastnine v digitalnem okolju. Posebno pozornost bomo nekako namenili avtorski pravici, s tem, da bomo dali največ primerov iz področja fotografije in audiovizualnih del, ki se pojavljajo denimo na spletu, spletnih mestih, pa tudi v drugih medijih. Zdaj, preden gremo naprej, bi za začetek vprašal ali pa bi nekako postavil eno tako zanimivo tezo, zakaj se avtorsko pravo v zgodovini pojavi relativno pozno. Zdaj, če vemo, da se je že v starem Rimu pojavilo ali pa so oblikovali zelo kompleksna pravna pravila, tisti, ki ste študirali pravo, se zanesljivo spomnite predmeta Rimsko pravo v 1. letniku. To se pravi, pravna pravila, ki so urejala različna razmerja v družbi, so bila zelo kompleksna že recimo v starem Rimu. Pa vendar avtorskega prava, avtorskih pravic niso poznali. Le zakaj? Vprašajmo se, kaj je pravzaprav manjkalo ali pa kateri dogodek se je moral zgoditi, da se lahko začnemo šele prvič v zgodovini pogovarjati o potrebi po ureditvi avtorsko-pravnih razmerij. Med avtorji, med izdajatelji, založniki, meceni, financerji, skratka med vsemi deležniki v nekem avtorsko-pravnem okolju. Letnico bom izdal, leta 1455 se izumi oziroma je bil izumljen en stroj, ki je prvi omogočil veliko število reprodukcij, torej enakih kopij istega originala. Če smo v zgodovini pred to letnico govorili o reprodukciji avtorskih del, ki so bile bolj ali manj ročne, to se pravi nek izvirnik, nek original, recimo nekega rokopisa, je bilo potrebno ročno prepisovati in narediti neko število kopij iz tega. Leta 1455 pa Gutenberg izumi tiskarski stroj. Prva takšna iznajdba, človeška iznajdba, ki omogoči, da iz enega originala, nekega dela, recimo neke knjige, lahko ustvarimo poljubno število identičnih kopij. In takrat se prvič vprašamo, komu pripadajo te pravice? Ali pa takrat se prvi začnemo sploh zavedati tega v nekem pravnem okolju, okolju urejanja razmerij v družbi, komu naj pravzaprav zdaj pripadajo pravice iz vseh teh kopij. Če pogledamo čisto etimološko angleški izraz za avtorsko pravico, je copyright. Copyright, the right to copy, pravica kopirati, pravica reproducirati. In že iz te besede ven je jasno, da je bistvo avtorskega prava vprašanje kopiranja, reprodukcije avtorskih del in seveda s to reprodukcijo povezanih razmerij med avtorji in pa na drugi strani pridobitelji materialnih avtorskih pravic. In osnove, ki so se seveda skozi stoletja nadgrajevale na področju avtorsko-pravnih razmerij, veljajo v osnovi še danes. Seveda v modernem digitalnem okolju poznamo številne izjeme, številne dodatne predpise, številne
predpise, torej, ki niso samo osnovi avtorski zakoniki, ampak gremo precej širše. Tudi na področju Evropske unije imamo v zadnjih letih številne nove predpise na tem področju. Ne nazadnje, nedolgo tega je bila tudi v slovenski pravni red implementirana Evropska direktiva o avtorski pravici, ki je bila implementirana v dveh področjih, v dveh splošnih zakonih, ki to urejata na območju Republike Slovenije. Toliko mogoče v razmislek, to se pravi, bistvo avtorsko-pravnega urejanja tudi na spletu je vprašanje reproduciranja. To se pravi pravic, da reproduciramo, kopiramo, razmnožujemo avtorska dela. In tudi objava fotografije ali objava videa na spletu, kot je denimo tale, je vprašanje ali pa je povezana z vprašanjem reprodukcije, pravice torej do uporabe tega avtorskega dela v digitalni obliki. Reproduciramo torej ne le v fizični obliki, recimo kopiramo ali pa tiskamo knjige, temveč reproduciramo tudi v netelesni obliki. En lep primer tega je recimo razširjanje radijskega programa v radijskem etru. Gre za netelesno obliko reprodukcije recimo glasbenih avtorskih del v radijskem etru. Preden nadaljujemo, si poglejmo nekaj temeljnih pojmov, ki jih moramo poznati na področju avtorskega prava, če želimo razumeti res v globino verigo prenosov avtorskih pravic, ki so zelo relevantne tudi v digitalnem okolju. Te trije pojmi so avtorska pravica, ali kot smo rekli po angleško copyright, izvira iz the right to copy, po slovensko avtorska pravica, avtor, to je fizična oseba, ki neko avtorsko delo ustvari. Dal sem poudarek na fizično oseba, ki neko avtorsko delo ustvari. In pa avtorsko delo. To je torej delo, ki mora izpolnjevati, bomo videli kasneje, nekaj pogojev za to, da uživa avtorsko pravno varstvo. Torej, avtor ustvari avtorsko delo in na avtorskem delu obstajajo avtorske pravice. No in da je nekaj priznano kot avtorsko delo. Pa poglejmo recimo primer fotografije. Fotografija, ki jo objavimo na spletu, je avtorsko delo. Avtor je fotograf, ki je ustvaril to fotografijo, ali pa snemalec, ki je ustvaril tale video, ki je posnel nek video, ki ga recimo objavimo na nekem spletnem omrežju, na družbenem omrežju, na neki platformi. Torej, to so avtorji, ki ustvarijo recimo fotografijo. Fotografija je avtorsko delo, avtorska pravica pa je uporabljati, reproducirati, kopirati, prenašati, posegati, torej na nek način izkoriščati to avtorsko delo v okviru seveda pravic, ki jih pridobimo z pisnimi pogodbami. No, ampak da je nekaj avtorsko delo, denimo na spletu, neka fotografija ali pa nek video, mora vendarle to delo izpolnjevati nekaj kumulativno izpolnjenih pogojev. Ko rečemo kumulativno izpolnjenih pogojev, s tem mislimo, da morajo biti vseh 5 pogojev sočasno izpolnjenih. Če bi rekli, da mora avtor neko delo izpolnjevati neke pogoje alternativno, bi to pomenilo, da katerikoli od 5 pogojev bi bil dovolj, da zadostimo kriteriju avtorskega dela. Vendar za avtorsko delo torej govorimo o kumulativnem izpolnjevanju 5 pogojev, ki morajo biti sočasno torej izpolnjeni. Ti pogoji so individualnost, intelektualnost, stvaritev človeka, področje in pa izraženost. Zdaj, individualnost je verjetno najpomembnejša lastnost avtorskega dela, ampak to pa ne pomeni, da mora biti za vsako avtorsko delo absolutno izvirno ali novo, kot je recimo to v primeru patentnega varstva. Da dam primer, 2 snemalca ali pa 2 fotografa lahko iz istega mesta fotografirata ali pa posnameta isti motiv z podobnim ali pa enakim fotoaparatom ali filmom, pa vendar bosta to 2 različni avtorski deli. Vsak snemalec, vsak fotograf, vsak avtor, ki ustvarja denimo nek audiovizualni prispevek za splet, bo seveda vnesel v to svojo individualnost, intelektualnost, bo na svoj način nastavil nastavitve na kameri, na fotoaparatu in že s tem doprinesel do tega, da gre za njegovo izvirno drugačno avtorsko delo od nekoga, ki je morda snemal povsem enak motiv. Zdaj, intelektualnost pomeni predvsem to, da se v vsakem avtorskem delu, tudi delu recimo snemalca ali pa fotografa ali pa pisatelja, izraža nek človeški duh, njegove misli, občutki, čustva. To se pravi, da je dejansko ta človekov doprinos k temu, kako avtorsko delo na koncu izgleda, tisto, ki je ključno in temu rečemo, da je ta pogoj intelektualnosti izpolnjen. Zdaj,
Ključno je tudi vedeti, da je lahko avtorsko delo zgolj stvaritev človeka, torej fizične osebe. Če umetna inteligenca, in teh primerov je zdaj kar nekaj, imamo recimo neko aplikacijo, ki je gnana s pomočjo umetne inteligence in ji vnesemo ukaze, ustvari mi video o nekem mestu, o nekem dogodku ali čemerkoli in seveda bo iz različnih virov aplikacija, gnana z umetno inteligenco, tudi ustvarila lahko neko audiovizualno delo, neko fotografijo, morda tudi neko pisno delo, karkoli že. Takšno delo seveda, zdaj tukaj so številne pravne dileme, ni nujno stvaritev človeka. Seveda se tukaj postavljajo vprašanje, kdo ima avtorsko pravico na nekem delu, ki ga je ustvarila umetna inteligenca. Danes v podrobnosti glede tega ne bomo šli, številna mnenja obstajajo, mislim, da se to pravno področje šele pravilno razvija, gre v neko smer, da se bodo tudi te stvari na dolgi rok dorekle in uredile, pa vendar je potrebno vedeti, ključen pogoj, da je nekaj avtorsko delo, je, da gre za stvaritev človeka. Če denimo, tak primer imamo z enim selfijem, lahko si ga poiščete na spletu, ko je, mislim, da je bila opica vrste makaka, nekako našla en fotoaparat in se je začela igrati s tistim fotoaparatom in je ustvarila selfije. Fantastične selfije, ki so v nekem trenutku tudi dosegli kar veliko gledanost in tudi s tem vrednost na trgu, v javnosti in se je seveda postavilo vprašanje, kdo je imetnik avtorskih pravic na teh selfijih, ki jih je delala opica makaka. A je to opica? A je to lastnik fotoaparata ali morda lastnik, živalskega vrta ali prostora, v katerem je bila ta opica ali pa lastnik opice. No, ne bom odgovoril na to, ali je to lastnik fotoaparata ali lastnik živalskega vrta, zanesljivo pa avtorica oziroma imetnica avtorskih pravic na teh fotografijah ni opica makaka. Potem sta tukaj še dva pogoja, področje pa izraženost. To področje je morda nekoliko arhaično, temu rečemo triada avtorskih del. Vsa avtorska dela tudi na spletu naj bi uvrščali v triado književnost, znanost, umetnost. Zgolj tako v dodatek, to je res področje, ki je že nekoliko zastarelo. Računalniški programi se denimo uvrščajo v področje književnosti. Pa vendarle, torej vsako avtorsko delo lahko načeloma uvrstimo v eno od treh področij, znanost, književnost ali umetnost. No in še izraženost. To pomeni, da mora biti avtorsko delo, neko delo, da mu pripoznamo, ko ima stare 4 kriterije izpolnjene, tudi še 5. kriterij, to je izraženost, mora biti torej manifestiran v zunanjem svetu tako, da je zaznaven, torej to delo, da je zaznavno za človeške čute. To ne pomeni nujno, da je to avtorsko delo fiksirano na materialnem nosilcu. To ne pomeni, da fotografija uživa avtorsko pravno varstvo šele, ko je natisnjena na papir. Fotografija uživa avtorsko pravno varstvo že, ko je tamle v pomnilniku kamere ali fotoaparata, s katerim jo posnamemo ali snemamo nek video, ko se torej že izrazi v te napravi, na določenem pomnilniku, na določeni enoti, tehnični, že lahko govorimo o njeni izraženosti. Torej, izraženost ne mešajmo za fiksacijo na materialnem nosilcu. Preden gremo malce bolj v konkretne primere avtorsko-pravnega varstva fotografij, audiovizualnih del v spletnem okolju, si poglejmo samo še nekaj osnovnih pojmov. Avtorsko pravo se uvršča v področje prava intelektualne lastnine. To se deli na pravo avtorsko pravo in na pravo industrijske lastnine. Pod industrijsko lastnino, kot smo že tudi na enem od predavanj omenili, govorimo o blagovnih znamkah, geografski označbi porekla blaga, patentih in podobno. In te se urejajo po ločeni zakonodaji od avtorske zakonodaje. Na drugi strani pa imamo avtorske pravice, avtorsko pravo, ki je kodificirano v temeljnem zakonu v Sloveniji že od leta 1995 in temu predpisu rečemo zakon o avtorski in sorodnih pravicah. In v temelju se avtorske pravice delijo na dva dela, na materialne avtorske pravice, ki se lahko prenašajo s pisnimi pogodbami, in na moralne avtorske pravice, ki jih avtor ne more odsvojiti ali prenesti na tretje osebe. In to, kako se prenašajo materialne avtorske pravice, zakaj je to pomembno za virtualno okolje, za digitalno okolje, za spletne medije, pa bomo nekaj več povedali v nadaljevanju. Vzemimo primer. Želimo oblikovati spletno mesto.
Kaj moramo najprej storiti? Seveda, treba ga je sprogramirati v enem izmed programov, ki so za to na voljo, treba ga je opremiti z grafiko, s fotografijami, z audiovizualnimi vsebinami, z drugimi vsebinami. Torej, oblikovati moramo avtorska dela, ki bodo kot skupek tvorila neko spletno mesto, neko celoto. In zato, da to lahko dosežemo, moramo seveda od avtorjev pridobiti materialne avtorske pravice. Materialne avtorske pravice, tudi ko oblikujemo neko spletno mesto ali dajemo avtorske vsebine na splet, se lahko prenašajo izključno s pisnimi pogodbami. To je bistveno vedeti, to se pravi, da neki dogovori, ki so morda samo ustne narave ali pa neki nepopolne izmenjave informacij, naredi mi spletno mesto, plačal ti bom toliko, brez kakršnekoli opredelitve materialnih avtorskih pravic, so lahko zelo pomanjkljive in s tem tudi zelo, bom rekel v narekovajih, nevarne za tiste, ki naročajo oblikovanje recimo nekega spletnega mesta in odkupujejo avtorska dela od številnih avtorjev. Glede prometa z avtorsko pravico, to se pravi z materialnimi avtorskimi pravicami, se moramo zapomniti nekaj pomembnih dejstev oziroma nekaj pomembnih elementov. Zdaj, avtorska pravica kot celota, razen pravice do skesanja, je predmet dedovanja. Avtorska pravica kot celota, in to smo že večkrat ugotovili, ni prenosljiva. To se pravi, moralnih avtorskih pravic ne moremo prenašati, ne moremo denimo v pogodbo z snemalcem ali s fotografom napisati naslednjega stavka. Fotograf oziroma avtor se odpoveduje pravici do podpisa pod avtorskim delom. To pomeni, da bi svojo moralno avtorsko pravico priznanja avtorstva z pogodbo prenesel na naročnika, kar pa ni možno. Takšen prenos torej ni mogoč, avtorska pravica kot celota ni prenosljiva. Prenosljive pa so materialne avtorske pravice, ki zelo posplošeno opredeljujejo, opisujejo način, na katerega bo lahko pridobitelj avtorskih pravic uporabljal posamezno avtorsko delo, ki ga s pisno pogodbo odkupuje od izvirnega avtorja ali od nekoga, ki že ima materialne avtorske pravice od prej pridobljene od izvirnega avtorja. Vsak prenos, ko delamo neko spletno mesto avtorskih pravic, lahko prostorsko, časovno ali pa vsebinsko tudi omejimo. Časovno zdaj je to najlažje si zapomniti, lahko rečemo avtorska dela, ki jih boste objavili na tem spletnem mestu, recimo video, ki ga snemamo, boste lahko objavili na tem spletnem mestu, objavljali, predvajali 1 leto, 1 mesec, 10 let. To se pravi, to je časovna omejitev, koliko časa lahko uporabljamo avtorsko delo. Zapomnimo si, avtorska pravica ugasne 70 let po avtorjevi smrti. To se pravi, temu rečemo ves čas trajanja avtorske pravice, je torej od nastanka dela do 70 let po avtorjevi smrti. Avtorsko delo, prenos pravic na avtorskem delu, materialnih avtorskih pravic, lahko tudi prostorsko omejimo. Rečemo, tale video se bo predvajal samo na spletnih mestih ali pa na medijih v Republiki Sloveniji. Ne bo pa se smel predvajati v Republiki Avstriji ali v Republiki Italiji. Zdaj, splet je globalen, zato ko nekaj delamo za spletna mesta, seveda s tem vemo, da bo to delo načeloma dostopno iz vseh držav, ki omogočajo necenzuriran dostop do svetovnega spleta, pa vendar lahko teritorialno omejimo, na katerih strežnikih se bodo predvajala ali prikazovala določena avtorska dela v digitalnem okolju. Zdaj, pomembno pa je tudi vedeti, ko od recimo programerja, snemalca, fotografa odkupujemo avtorske pravice za recimo objavo nekih avtorskih del na spletnem mestu, lahko določimo v pogodbi, pisni pogodbi vnaprej, bodisi izključni ali neizključni prenos materialnih avtorskih pravic. Če rečemo izključni prenos avtorske pravice, pomeni, da bo pridobitelj dobil izključno pravico uporabljati takšno avtorsko delo tudi ob izključitvi avtorja. Če pa avtor, recimo fotograf ali snemalec, prenese avtorske pravice, denimo, da je snemalec posnel nek videospot za znanega glasbenika. Če bi prenesel avtorske pravice na videospotu, ki ga je snemalec posnel za znanega glasbenika in se ta video predvaja na svetovnem spletu, na eni od video platform, pa bi prenesel te pravice neizključno, pomeni, da bi lahko posnetke, ki jih je posnel v okviru nekega upravljanja avtorskega dela za naročnika, uporabljal tudi še sam naprej ali pa bi jih celo lahko prenašal še na tretje osebe.
Zato bodite pozorni. Ko naročate izdelavo avtorskih del v virtualnem, v spletnem okolju ali pa v katerem koli drugem avtorsko-pravnem razmerju, se vprašajte, ali želim samo jaz kot pridobitelj imeti pravice uporabljati to avtorsko delo, ali pa bom pustil programerju, tekstopiscu, videosnemalcu, fotografu pravico, da bo lahko te fotografije denimo uvrstil tudi v svojo zbirko online fotografij in jih tržil, prenašal, prikazoval, predvajal, objavljal, reproduciral v tiskani, virtualni, netelesni, telesni obliki, tudi sam ali preko tretjih oseb. Zelo pogosto se v virtualnem okolju odkupuje avtorska dela iz nekih spletnih knjižnic avtorskih del. Zakaj bi za opremo svojega spletnega mesta naročili izdelavo povsem avtorskih fotografij, če morda niti za to nimamo ustreznih denarnih sredstev, budžeta ali pa to niti ni potrebno. V tem primeru gremo v eno od virtualnih ali pa spletnih fotografskih knjižnic, prenesemo neizključne materialne avtorske pravice za objavo takšne fotografije na svojem spletnem mestu, vedoč, da se bo verjetno ali pa sigurno zanesljivo ista fotografija pojavila kdaj še na kakšnem drugem spletnem mestu, ker pač smo pridobili te pravice zgolj neizključno. Na drugi strani pa, ko ustvarjamo ko naročimo programiranje nekega spletnega mesta, ko želimo, da so neka avtorska dela res unikatna in samo za pridobitelja uporabljiva, pa od avtorjev torej prenesemo materialne avtorske pravice izključno. Torej časovno, prostorsko moramo opredeliti prenos avtorskih pravic in se odločiti, ali bo prenos pravic izključen ali neizključen. Poglejmo se zdaj nekaj posebnosti ali pa nekaj zanimivosti, ki se nanašajo na avtorsko-pravno varstvo fotografije kot avtorskega dela. Prvo morda omenim, da fotografija ni vselej ali pa sočasno pridobila enak status varstva avtorskih del, kot recimo nekatera, dajmo reči v narekovaju, klasična avtorska dela v zgodovini. Šele kasneje se je povsem jasno izkristaliziralo, da je tudi fotografija enakovrstno avtorsko delo kot povsem klasična avtorska dela, če lahko tako v narekovaju rečem, glasbena dela, pisana dela, likovna dela in tako naprej, slikarska dela. Nekaj zanimivih citatov, zakaj je fotografija v vsakem primeru avtorsko delo, ali pa, če izpolnjuje seveda 5 kumulativno izpolnjenih pogojev, ki smo jih omenili prej. Če bi vsi ljudje, ki imajo fotografske aparate, delali enake fotografije, potem ni dvoma, da fotografija ne bi bila avtorsko delo. Vendar smo že danes povedali, 2 fotografa lahko popolnoma enak motiv prikažeta, fotografirata, torej ustvarita fotografijo, ki bo povsem drugačna ali pa bistveno drugačna od drugega fotografa. Fotografija torej ni zgolj tehnični posnetek narave, kot so nekoč govorili, ali optični plagiat narave, je veliko več kot to. Fotografijo kot avtorsko delo je, lahko tudi rečemo, neke vrste registracija motiva z umetniško inteligenco in to je bistvo pri določanju tega, ali gre pri nekem fotografskem delu ali audiovizualnem delu za avtorsko delo. In katera je torej tista vloga snemalca ali pa fotografa, ki ustvarja neka avtorska dela, ki se bodo reproducirala na svetovnem spletu, denimo na nekem spletnem mestu, ki so ključna za ta del, o katerem zdaj govorimo. Izbira motiva, kompozicija, osvetlitev, izbira materiala, izdelava fotografije in retuširanje. To so vsi dejanja in dela, ki jih snemalec, avtor, fotograf vnaša v svoje delo, v delo, ki dobi status avtorskega dela, torej neka fotografija. Torej ta dejanja, ta ravnanja avtorja, fotografa so bistvena, da lahko torej pripišemo nekemu delu, fotografskemu delu, status avtorskega dela. Poglejmo si samo en takle primer na tele prosojnici. Vidite Oscarja Wilda, njegovo fotografijo. To je bil eden izmed prvih primerov, ki se je ukvarjal s tem, ali je takšna fotografija v resnici avtorsko delo ali ne. Tožnik je izpodbijal originalnost fotografije, na kateri je bil upodobljen Oscar Wilde, ker je trdil, da je fotografija, to pa res ne more biti avtorsko delo, to je zgolj mehanska reprodukcija fizionomije pisatelja. No, sodišče je odločilo drugače, pisalo se je leto 1884 in je
zelo jasno konstatiralo, da je fotograf v stvaritev te fotografije, prav tako kot snemalec v stvaritev videa, recimo glasbenega videa, ki ga posname in predvaja na svetovnem spletu, vložil miselni in ustvarjalni napor in da je to tisto bistveno, zakaj temu delu pripišemo status avtorskega dela in torej posledično tudi pravice kopiranja, copyright, avtorske pravice. Poglejmo se zdaj še nekaj najpogostejših napak, ki jih takole opažamo v praksi, ko gre za prenos avtorskih pravic tudi v digitalnem okolju. Zelo pogosto se poskušajo pravice urejati s pogodbami za nazaj. To se pravi, v zelo hitrem, dinamičnem svetu se naročnik in avtor dogovorita za stvaritev nekega avtorskega dela, njegovo objavo, tudi za plačilo, pa vendar ne skleneta ustrezne pisne pogodbe, s katero bi prenesla posamične materialne avtorske pravice na naročnika. In ne opozorimo na nekaj. Avtorskih pravic, ko smo že večkrat poudarili, ni mogoče prenašati s preprostim stavkom enkrat za vse in vse primere. Avtorske pravice lahko prenašamo izključno posamično. Vsak primer uporabe avtorskega dela na nekem spletnem mediju, denimo, moramo posamično opisati. Dostikrat se pojavljajo tudi prenosi avtorskih pravic ali pa razmerja med avtorji in naročniki na podlagi študentskih napotnic. Študentska napotnica seveda ni avtorska pogodba, z njo se ne prenašajo posamične materialne avtorske pravice, z njo se zgolj dogovori predmet in plačilo in torej seveda dostikrat v praksi nastanejo dileme ali vprašanja, ali in v kakšnem obsegu so bile v resnici avtorske pravice prenesene, kadar ne obstaja izrecna, jasna avtorska pogodba v pisni obliki. In tukaj, v primeru, da takšen primer pride na sodišče, denimo na okrožno sodišče v Ljubljani, ki presoja o teh primerih, se bo aktiviralo tako imenovano načelo in dubio pro auctoris, v dvomu praviloma odločamo v korist avtorjev. To se pravi, naročnikom, ki naročijo izdelavo spletnega mesta in zato sklenejo pogodbe z fotografi, snemalci, računalniškimi programerji, tekstopisci, grafičnimi oblikovalci, je prvim v interesu, da so te pogodbe sklenjene vnaprej, da so natančne in da so v njih natančno in posamično opredeljene materialne avtorske pravice, ki se prenašajo na naročnika. Potem je tu avtorski honorar. Pogosto v pogodbah ni določen, bistvena sestavina, čisto po splošnih pravilih obligacijskega prava, ko se opredeljuje nek predmet pogodbenega razmerja, je tudi plačilo. To se pravi, da se opredeli, kakšen avtorski honorar, v tem konkretnem primeru seveda, ko gre za prenos avtorskih pravic, denimo na podlagi avtorske pogodbe, bo v tej pogodbi opredeljene. In tukaj velja pravilo, da se avtorske honorarje, kadar gre za pogodbe civilnega prava, kjer se med fizično osebo in naročnikom prenašajo avtorske pravice, da se honorar opredeli v bruto znesku. Zdaj, posebna pravila pa veljajo v primerih, ko so avtorji, ki ustvarjajo avtorska dela, redno zaposleni pri naročniku. Imajo torej sklenjeno pogodbo o zaposlitvi. Žal ne, lahko rečem, da je teh primerov manj, vedno več vidimo prekarnosti, ko gre za avtorska dela, za samostojne avtorje, ki ustvarjajo avtorska dela, pa vendarle, recimo v spletnem okolju, spletnih medijih, pa vendarle ogromno število avtorjev še vedno opravlja avtorska dela tudi na podlagi pogodb o zaposlitvi. No in tukaj se uporabi 101. člen, že prej citiranega zakona o avtorskih in sorodnih pravicah, ki pravi, zelo posplošeno, da se avtorske pravice prenesejo na delodajalca za 10 let, če ni s pogodbo drugače dogovorjeno. Torej, če ni nobenega posebnega dogovora med delodajalcem in avtorjem, se bodo te pravice prenesle na delodajalca za 10 let. Če bi delodajalec želel po tem obdobju še naprej uporabljati ta avtorska dela redno zaposlenega avtorja, pa je avtorju dolžan plačati primerno nadomestilo. Zdaj, kaj je primerno nadomestilo? Je stvar do odločanja od primera do primera, pa vendar zelo pogosto se v praksi izkaže, da delodajalci z nobeno pogodbo o zaposlitvi, nekakšno ločeno pogodbo, niso drugače uredili prenosa avtorskih pravic od redno zaposlenih snemalcev,
fotografov, tekstopiscev, grafičnih oblikovalcev, glasbenih ustvarjalcev in drugih avtorjev, ki jih imajo redno zaposlene in so recimo novinarjev v spletnih medijih in so bile te pravice prenesene zgolj za 10 let. Tu bi lahko nastale seveda v praksi številne dileme, tako da je to eno področje, na katerega posebej opozarjamo, torej avtorska dela v delovnem razmerju. Kako pa je z idejami? Ali je ideja varovana? Denimo, imam idejo, da bi oblikoval neko spletno mesto, imam idejo, da bi ustvaril neko novo aplikacijo, morda na mobilnih telefonih. Imam idejo, da bi napisal neko delo. Imam idejo. Ali so ideje kot ideje varovane? Odgovor je ne. To se pravi, bodite zelo pazljivi, s kom in kako širite svoje ideje, kajti dokler ideja ni materializirana kot avtorsko delo, ne izpolnjuje vseh tistih 5 kriterijev, ki smo jih našteli na začetku predavanja, ideja ni avtorsko pravno varovana. Namreč tukaj je pomembno še enkrat poudariti razliko med pravicami industrijske lastnine in avtorskimi pravicami, denimo v spletnem okolju. Pravico industrijske lastnine, recimo na blagovni znamki, pridobim, ko izpeljem in dokončam postopek registracije. Zato rečemo registrirana blagovna znamka. Dokler blagovna znamka ni registrirana, ne morem uveljavljati pravic industrijske lastnine, ki izhajajo iz takšne znamke. No, avtorska pravica pa nastane na avtorskem delu samo stvaritvijo avtorskega dela. Torej te pesmi, računalniškega programa, fotografije, videa, ki jo ustvarimo, ne rabimo nikjer registrirati. Ne rabimo izpeljati nikakršnega postopka. Ko je avtorsko delo nastalo, ko izpolnjuje kumulativno tistih 5 pogojev, ki smo jih omenili, pridobi avtor na tem avtorske pravice. Od njega ali nje pa je seveda odvisno, kako jih bo v prihodnosti, če sploh, prenašal dalje na pridobitelje teh materialnih avtorskih pravic, ki bodo potem v okviru določb pogodbe, v okviru prenesenih materialnih avtorskih pravic z vsemi morebitnimi časovnimi, prostorskimi in drugimi omejitvami, takšna avtorska dela tudi izkoriščali, uporabljali in nadalje reproducirali. Zdaj, čisto takole za konec bi povzel nekaj pomembnih misli današnjega predavanja. Bistveno je, da uporabljamo kakovostne primeru prenosa avtorskih pravic prilagojene vzorce, obrazce, besedila pogodb. Uporaba splošnih obrazcev je lahko pri avtorskem pravu zelo nevarna. Kajti, v primeru, da obstaja dvom o tem, kaj sta se avtor in naročnik v resnici dogovorila glede prenosa avtorskih pravic, se bo pri razsojanju o tem dvomu, o tem primeru, o nekem sporu, praviloma odločalo v korist avtorjev. Torej, še enkrat, na naročnikih avtorskih del v digitalnem okolju in tudi v drugih avtorskih razmerjih je, da čim bolj natančno opredelijo in pridobijo tudi posamične materialne avtorske pravice. In še nekaj, pogosto, tudi zlasti pa v spletnem okolju, pozabljamo na moralne avtorske pravice. Ko smo že večkrat poudarili, ne le na današnjem predavanju, tudi na drugih, se moralne avtorske pravice ne morejo prenašati s pogodbo. Ustanejo avtorju. So neka duhovna vez ali pa refleksija, odraz neke duhovne vezi med avtorjem in njegovim delom. In to se najlepše manifestira, najpomembneje manifestira v pravici do priznanja avtorstva, torej do podpisa pod neko avtorsko delo. Narobe je, da se tam, kjer je mogoče, pa naj bo to na spletu, naj bo to v tiskanih medijih, ne podpiše avtorja tam, kjer je torej to mogoče in seveda, če avtor takšno željo po podpisu tudi izrazi. To se pravi, da želi biti podpisan kot avtor in zgolj avtor, snemalec, fotograf, programer, tekstopisec, grafični oblikovalec, je tisti, ki lahko določi, na kakšen način bo kot avtor pod avtorsko delo podpisan, kako bo torej svojo pravico do priznanja avtorstva tudi izkoristil v praksi. Lahko se podpiše z imenom in priimkom, lahko se podpiše z inicialkami, lahko se odloči za podpis s psevdonimom. To je odločitev posameznih avtorjev.
Prepogosto še vedno opažamo, da avtorji niso vselej navedeni in da so razlogi za to dostikrat iz trte izviti, ali ni prostora, ali smo se pa tako dogovorili. Še enkrat poudarjam, takšen dogovor je ničen, to se pravi, moralnih avtorskih pravic se ne da prenašati. Zdaj, na enem od predavanj se bomo dotaknili tudi nekih novosti, posebnosti, ki jih ureja Evropska direktiva o avtorskih pravicah, prenešena v naš pravni red. Na spletu namreč veljajo še posebna pravila, govorili bomo tudi nekaj več o kolektivnem varstvu avtorske pravice in o nekaterih drugih posebnostih. Za današnje predavanje pa je to vse. Hvala lepa.